Današnji Koroški muzejski večer posvečamo predstavitvi izsledkov arheoloških raziskav srednjeveškega obzidja v Slovenj Gradcu. V treh ločenih izkopavanjih jih je izvajal Koroški pokrajinski muzej v bližini cerkva Svete Elizabete in Svetega Duha. Ob izkopavanjih šolskega okoliša nove gimnazije so arheologi leta 2000 odkrili v temeljih ohranjen objekt, ki je nekoč pripadal slovenjgraškemu špitalu. Prvotni špital je leta 1419 ustanovil Janez iz Loke. Dobrodelna ustanova je v svoji 600-letni zgodovini delovala pod okriljem donatorjev, za njeno nemoteno delovanje so skrbeli špitalski predstojniki v sodelovanju z mestnim magistratom. Več o preteklosti slovenjgraškega špitala nam bo povedala zgodovinarka Aleksandra Ramšak. Špitali so sprva služili kot prenočišča za potujoče romarje. Od 13. stoletja dalje so v posameznih mestih začeli ustanavljati mestne špitale, v katerih so bili deležni predvsem nege in oskrbe obubožani bolehni meščani, večkrat pa so se poleg njih znašli tudi tujci in domači reveži. Špitale so na našem ozemlju ustanavljali zemljiški gospodje, plemiške družine in bogati meščani. Osnovali so jih z ustanovnim pismom, v katerem so določili hišni red, pravice in dolžnosti ustanovitelja ter oskrbovancev. Oskrbovanci so v špitalu sprejemali vso oskrbo in hrano in opravljali tudi določena dela po svojih zmogljivostih. Špitale so upravljali in vodili špitalski oskrbniki ali špitalski mojstri. Iz prve tretjine 18. stoletja je ohranjen načrt pritličja slovenjgraškega špitala. Leta 1754 so v slovenskih deželah izvedli prvi popis prebivalstva po gospodstvih in cerkvenih enotah zaradi predvidene davčne in socialne reforme, ki jo je pripravljala Marija Terezija. Tako je špital Slovenj Gradec v terezijanskem popisu hiš štel 72 podložnikov. Današnja podružnica mestne župnijske cerkve posvečena Svetemu Duhu se prvič omenja leta 1428 kot kapela mestnega špitala in je nastala po vzoru kapel srednjeveških obožnic. Ta plemenita gotska arhitektura je pravi muzej cerkvene umetnosti od gotike do poznega baroka. Župnik Jakob Soklič jo je izpostavil kot vele zanimivo cerkev. Predstavila nam jo bo umetnostna zgodovinarka Aleksandra Čas. Cerkev Svetega Duha, oziroma kakor domačini še danes radi rečejo špitalska cerkev, je leta 2011 postala spomenik državnega pomena. Prvotni kapeli z lesenim stropom so sredi 15. stoletja prezidali nekoliko višji prezbiteri, kapelo pa so konec 15. stoletja nadomestili sedanjo obokano ladjo, o čemer priča tudi letnica na portalu 1494. Takrat naj bi kapelo odprli tudi za splošno rabo, do takrat pa je bila seveda s špitalom povezana preko notranjega hodnika. Cerkev se ponaša s pestro notranjo opremo. Največjo pozornost pritegne seveda severna stena prezbiterija s poznogotsko poslikavo Andreja iz Otinga iz leta 1450 oziroma 1460 s 27. prizori Kristusovega pasiona. Nastala je po vzoru velikonočnih postnih prtov. Votivna podoba Janeza iz Loke in njegove soproge predstavlja odličen primer zgodnjega slikanega portreta na Slovenskem. Ob vznožju pasiona se nahajajo poznogotske korne klopi, datirane z letnico 1487, namenjene so bile takratnim zaslužnim meščanom. Med bogato notranjo opremo sodi tudi freska poslednje sodbe na ladijski strani slavoločne stene iz okoli leta 1500 delo neznanega, domnevno lokalnega mojstra. Stranska oltarja je naročil špitalski mojster Richard Kahrl z ženo Felicito kot spomin na požar leta 1632, ki je močno poškodoval mesto, špitalsko cerkev pa pustil nedotaknjeno. Leta 2000 so arheologi med raziskavami odkrili 67 metrov srednjeveškega obzidja, ki je bilo zgrajeno od srede 13. stoletja. Po njegovi rušitvi so za poslopjem današnje obožne hiše na njem zgradili jugovzhodni del špitalskega kompleksa. Arheološke najdbe, odkrite med izkopavanji, so datirane vse od 13. do zgodnjega 20. stoletja. Rezultate izkopavanj nam bo predstavila Saša Đura Jelenko, vodja izkopavanj. V temeljih ohranjen objekt je bil notranje razčlenjen na 5 prostorov. Debela plast žganine je kazala na to, da je bilo poslopje hospitala močno uničeno v požaru, vendar smo kljub temu lahko določili njegov nekdanji obseg. Po obdelavi najdb in določitvi njihove starosti lahko rečemo, da je v špitalu gorelo 300 let nazaj. Konec prve tretjine 18. stoletja so vsaj ta del špitala v manjšem obsegu obnovili. Ugotovili smo lahko več gradbenih prezidav in obnov.
Na podlagi odkritih predmetov domnevamo, da so v špitalu bivali tudi premožnejši oskrbovanci. Med najdbami izpostavljam odlomke pečnic, ki kažejo, da je bil vsaj kakšen prostor špitala ogrevan, kalupa za pipe, svetilnice, ki so jih prinesli iz romarskih središč, steklenino, pivske čaše, uvoženo z grafito keramiko, veliko pa je tudi lončenega posodja. V neposredni bližini cerkve Svetega Duha je bilo najdenih nekaj močno poškodovanih grobnih jam, kar pa niti ne preseneča, saj je imel špital svoje pokopališče in kostnico. S špitalom in cerkvijo Svetega Duha je povezan še protestantizem. Kot velik dosežek štejem, da je mestna občina Slovenj Gradec prisluhnila stroki in obzidje po izkopavanjih rekonstruirala v celotni dolžini. S tem je naše mesto pridobilo edinstven arheološki park. Ob delni prenovi obožne hiše v okviru ureditve Borančevega trga leta 2013 so arheološke raziskave potekale tudi na dvorišču špitala. Med raziskavami dvorišča obožne hiše smo odkrili obsežno tlakovano površino, sočasno objektu, ki ga prikazuje tloris iz leta 1729 in smo ga deloma raziskali že med raziskavami leta 2000. Pod debelo ožgano plastjo in ostanki zgorele lesene strešne konstrukcije smo v tako imenovanem prostoru 4 našli zasut vodnjak, za katerega domnevamo, da pripada starejši fazi poselitve na tem prostoru. Dvorišče je prečil zidan odtočni kanal, preko katerega so bile položene večje kamnite plošče. Vsebina kanala je bila speljana v obrambni jarek. Najstarejše najdbe iz objekta smo datirali v 14. stoletje, gre predvsem za ostanke lončenega posodja, najmlajše so najdbe iz zasutja tlakovanega dvorišča, ki večinoma pripadajo beloprsteni keramiki, tudi uvoženi. Številne so najdbe stekleničk, med njimi ena iz znanega romarskega središča iz severa Gornje Štajerske, Marijinega Celja. Med najdenimi živalskimi kostmi prevladujejo ostanki divjadi, kar tudi ne preseneča, saj so imeli v 14. stoletju lovno pravico le plemiči in duhovniki. Leta 2010 so se raziskave nadaljevale še ob cerkvi Svete Elizabete v sklopu ureditve Trga Svobode. Med izkopavanji so odkrili del mestnega pokopališča s 46 grobovi, ki ga na podlagi grobnih pridatkov umeščamo v obdobje med 17. in 19. stoletjem. Arheologinja Anja Mihelič-Pogorevčnik je tako zapisala. Mestno pokopališče ob cerkvi Svete Elizabete je nastalo kmalu po letu 1624. V 18. stoletju je avstrijski cesar Jožef II. Prepovedal pokopavanje v naseljih, zato so se pokopališča počasi preselila na rob mestnih območij in v stran od cerkva. Leta 1889 pokopališče tako prestavijo na območje Golove njive ob današnji Celjski cesti. Pri časovni opredelitvi grobišča ob cerkvi Svete Elizabete je bila poleg sosledja plasti upoštevana tudi datacija grobnih pridatkov. Grobne najdbe so večinoma povezane z osebno nošo pokojnikov. Tudi smer grobov kaže na novoveške pokope, saj je večina grobov orientiranih v smeri sever-zahod-jugovzhod z glavami proti jugovzhodu, kar je posledica prenove pogrebnih ritualov v 17. stoletju. Občasna razstava Slovenjgraški špital bo na ogled do 15. oktobra 2021 v prostorih muzeja na glavnem trgu 24 v Slovenjgradcu. Spremnim katalogom avtori Saše Đura Jelenko, Anje Mihelič-Pogorevčnik, Aleksandre Ramšak in Aleksandre Čas postavljamo Slovenjgradec v obok ostalim špitalskim mestom v Sloveniji in tujini. Ali kot je povedal na govoru kataloga magister Darko Knez, je z občasno razstavo Slovenjgraški špital, ki jo spremlja bogat katalog, zaključeno delo pri arheoloških raziskavah srednjeveškega mestnega obzidja Slovenjgradec na treh najdiščih. Ugotovimo lahko, da je 20-letni trud izkazan s terenskim delom ob arheoloških izkopavanjih in nato s kabinetnim delom številnimi analizami najdb, preučevanje materialnih in pisnih virov obrodil sadove. Danes jih lahko uživamo tudi vsi drugi, tako med ogledom razstave, kot med prebiranjem kataloga. Ob tem navajamo, da bo muzej organiziral vodene oglede Cerkve Svetega Duha in območje špitala, izvajali bomo pedagoške in andragoške delavnice v živo ali preko spleta, Slovenjgraški špital pa bomo predstavili tudi na poletni muzejski noči 19. junija 2021. Spremljajte nas preko Facebooka in spletne strani muzeja,
Razstavo pa si lahko ogledate tudi v živo. Prisrčno vabljeni!